Dober dan. Jaz sem doktor Matanič. Oprostite. Izvolite sesti, doktor Matanič. Zatopil sem se v številke in račune. Nič se ne izide. Nisem vas še pričakoval. Vse je v redu. Stol je precej hrapo izdelan. Pri nas živimo pač po robinzonsko. V tele sobici, če sploh lahko tako rečemo, živo do pozne jeseni, nemalo vso zimo. Če nam bo sreča mila in bomo imeli zadosti naročil. Prijetno prav zares ni, ampak pri delu tako hitro mine čas, da ne utegnete misliti na razne neumnosti in mestno razkošje ter udobje. Nasprotno, tukaj pri vas je res lepo. Pa zrak, gromska strela, kakšen zrak imate. Ej, če bi jaz lahko živel tukaj. Nič lažjega na svetu kot to. Ko bi le bilo to mogoče, dragi prijatelj. Kaj pa žena, ki bi tukaj od dolgega časa umrla? Pa otroci, ki morajo v šolo? Pa nas zaslužek in druge obveznosti, ki me preganjajo iz dneva v dan. Ja, poznam to. Saj sem tudi jaz preživel pritisk mesta. Verjetno ne veste, da sem bil župan, pa da sem vodil veliko podjetje. Potem sem se naveličal, pa sem kršal. Ja, verjetno so bili tedaj drugačni časi. Ne bi rekel. Doktor Matanič, čaj imam. Po dolgotrajni in nekdo ve, kako prijetni vožnji vam bo prav gotovo dobro del. Pa tudi hladno je bilo davi, ne? Niti sanjalo se mi ni, da bi utegnilo biti tako mrzlo. Prav pošteno me je zeblo. No, popite, da se malo pogrejete, potem bom pa poklical delovodjo Žagarja, ki pozna vse vaše in svoje ljubljence daleč naokoli. Je Žagar že našel kaj pametnega in lepega? No ja, zgoraj na planini je našel prelepo mlado žival. Komaj 2 leti ima. Nerodno je le to, da pastir noče niti slišati o kupčiji. Sicer pa se boste tako in tako morali pogovoriti z Žagarjem. Kdaj pa pride? Jaz bom skočil pom na Žago. Počakajte malo, gospod doktor. Tako daleč sem prišel, da bi izvedel, kaj? Še zdaj ne vem, kakšen je odgovor. Verjetno hočejo iztisniti iz mene čim večjo ceno, izsiljevalci. Ampak pri meni se bojo ušteli. No, že gresta. Verjetno se dogovarjata, kako me bosta obrala. Doktor Matanič, predstavljam vam delovodjo Žagarja, prosim. Me veseli. Tudi mene, doktor. Prava. Sedite, Žagar. Izvolite, gospod doktor. Ne morem potrpeti. Kaj ste opravili? Ste našli kaj primernega? Ja, marsikatero prelepo žival sem videl, to naj vas ne skrbi. Pastirji mi ponujajo 5 psov, vsi so lepi in močni. Pasemski? Pasemski? Kdo bi to vedel? Jaz v čisto pasmo nič ne verjamem. Ne pri ljudeh, ne pri živalih. Recimo raje, psi so lepi, močni, domači ovčarski psi, kakršne ste si zaželeli. Mogoče v katerem celo kanček volčje krvi. Volčje? No, ni tako neverjetno, kakor se vam na prvi pogled zazdi. Ko sem bil še otrok, smo imeli doma prelepega ovčarskega psa, ki se je, predvsem po zimi, rad družil z volkovi. Dajte no, kdo vam bo verjel tako zgodbo? Nimam navade lagati. In zakaj sploh naj bi? No pa, pustimo to. Doktor Matanič, psi so zares lepi in poceni. Grubiša, da ne pozabim. Omenili ste pastirja, ki baje noče prodati psa. Ja, to je pa druga pesem. 2 uri hoda od tod, zgoraj na planini, pase ovce 2-letni ovčarski pes. Takega psa še niste videli, ne vi, ne kdo drug. Razen redkih hribolascev, ki jih je kdaj pa kdaj zanesla pot na planino k pastirju Mišku. Ta pes, ja, ta pes je res čudežno lep. Ime mu je Runo. No? Pa? Saj sem vam že povedal. Pastir Runa ne proda. Zakaj ga ne bi prodal? Pošteno mu bom plačal. Res ga ne proda. Ponujal sem 3-kratno, na koncu celo 5-kratno ceno. 5-kratno? Kar potolažite se, doktor Matanič, saj ne boste plačali. Pastir Runa sploh ne proda, za noben denar ne, čeprav mu včasih tenka prede. Jaz bi ga prav tako ne rad prodal. Tega pa res ne razumem. Zakaj ne? Saj pravim,
Pes je čudovito lep in prikupen. Oči ima razumne kakor človek. Kako bi ga le mogel prodati? Prodati svojega najboljšega prijatelja. Pastir je star in bolehen, daleč naokrog nima nobene družbe. Samo Runo mu zvesto sedi ob nogah in na njegov mik takoj poišče izgubljeno ovco. Pastir ima sicer še 3 pse, samo vsi 3 so že stari. Zvestejšega prijatelja in pametnejšega varuha od Runa še nisem videl. Kakor kralj je med drugimi psi in čredami ovac. Če bi se Runu kaj hudega pripetilo, bi Miško gotovo umrl od bridkosti. Kaj razmišljate, doktor? Ja, takega psa bi tudi jaz srčno rad. Nemogoče. Kaj pa, ko bi poskusili psa dobiti kako drugače? Drugače? Kako to mislite? Ja, no, odpeljali, ukradli, pika. Ukradli? To bi bilo noro. Tudi jaz mislim tako. Raje, kot da bi kradel, se vrnem domov brez psa. Čeprav, veste kaj, mojster Žagar, si lahko jutri zjutraj ogledava pse, ki ste jih izbrali. Seveda lahko. No zdaj pa je že čas, da se vrnem na delo. Pozdravljeni. Zjutraj, nasvidenje. Tale vaš delovodja se mi zdi malo preveč čustven in premalo odločen. Grubiša, kaj nimate tu nikogar, ki bi znal pregovoriti trmastega pastirja, tega psa Runa, bi prav rad dobil. Bi ga našel. Med gozdarji je tip, ki bi bil kar pripraven za tako kupčijo. Večkrat je bil že zaprt zaradi tatvin, pretepov in podobnega. Drugače pa je velik trgovski talent. Salubir. Ja. Salubir bi to znal urediti. Pokličite ga, prosim. Če bi uspel pregovoriti starega pastirja, da bi mi Runa vendarle prodal, bi plačal tudi 7-kratno ceno. Pa še bogato nagrado po vrhu bi mu dal. Še nagrado? Obema, njemu in vam, ki ste mi pripravljeni pomagati. Sicer nisem kdo ve kako navdušen za pse, to da bogata nagrada me čaka. Kdo ve, ali se mi bo približal in zgrabil za vabo. Klobasa prav lepo diši. Prelepa žival. Ni prevelik, pa tudi ne premajhen. Močne prsi ima. Ves je košat pokrit z bujno temno sivo bleščečo sedlako, ki je precej dolga in ponekod lepo kotrasta. Zdaj se počasi bliža, obkroža čredo. Vrnil se bo. Ne, k meni prihaja. Na prsih in sprednjih tacah je snežno bel. Glavo ima kot lev. Na vstov obrnjena dolga uhlja sta porasla s dolgo, tu in tam kotrasto dlako. Njegove oči, kako človeško pametno zrajo čez prelepi planinski svet. Upam, da pastir Miško trdno spi pred planinsko kočo in da ne bo pred nosom uničil bogate nagrade. No, pride na Runo. Tu imaš nekaj dobrega. No, le vzemi klobaso, vzemi Runo. Srečo imam. Runo gleda zdaj klobaso, zdaj pa... Oj, zdaj pa mene. Pa klobaso pa... Zakaj gleda vrv, ki jo držim? Paziti moram, tujcu ne smem zaupati. Kako prijeten duh. Podobnega ugodnega vonja še svoj živi dan nisem občutil. Kar zgrabil bom. Pa te imam, iz te zanke mi ne uideš.
saj glasno zajokal, zalajal. Mogoče bi moral poklicati na pomoč ali tega slabnega tujca ugrisniti. Pa se ne morem niti premakniti, še gobca ne morem odpreti. Kar pridno za mano, kar pridno hodi. A? Okej? Ti presneta žival! V belem dnevu sem videl vse nebeške zvezde, tako me je ugriznil. Ščastna ukročena, kje imam zdaj palico? Neverjetno, kakšni zobje, kakšen pogled, ko bi bil prele skočil na hrbet in me pograbil ščekani za vrat. Z Bogom, Salobir, nikdar več ne bi gledal zlatega sonca. Niti volkodlak nima takšnih zob, niti lačen volkač ne gleda tako divje. Nič se ne otepaj, mrcina pasja, treban, šmenta, kaj se pa tako neumno braniš? Sedimo kakor grofu, v lepi vili boš živel, stregli ti bodo spredaj in zadaj prismo, da ti se pa tako neumno braniš. Kako strašno je to. Še nikdar mi ni nihče zatrgnil zankre okrog vratu. Nisem več svoboden. Kako čudovito me je znal Miško zgrabiti za vrat, ko sva se ruvala. Zmeraj me je dražil. Da se boš navadil, Runo, da se boš znal ruvati z volkom, kadar bo skušal oropati in odnesti ovčke. Ne smeš se ga ustrašiti. Močan si, fant si, kakršnega ni daleč naokrog. Zmeraj mi je dopovedoval kaj lepega, čeprav nisem vsega razumel. Imel pa sem ga rad, tako rad, da bi dal, če bi bilo treba, tudi življenje zanj. Zato sem ga ubogal na vsak mik, čeprav me ni nikdar dresiral. Runo, zaspane nemarno. Ali ne vidiš, da je črnka zašla predaleč? Ti nora ovca, takoj nazaj k čredi. Če me ne boš takoj ubogla, te bom vsekal za uho. Boš, no, te bom pa obzirno ugriznil. Tako je prav. Kar nazaj. Pastir Miško je za mizo. Počasi zajema polento in mleko. Ko bi mi dal vsaj košček polente. Tako sem lačen. Jaz sem neprenekoma gromozatsko lačen. Runo, požeruh ti nesrečni. Saj bi najrajši še mene požaril. Hop! Kako je to dobro. Runo, imaš pa res oko, kakor jastreb. Hiter si kot lastavica in gibčen kakor podlasica. Noben košček polente ali pa mesa ti še nikoli ni padel na tla. No. Zdaj si pa dovolj naberačil. Nespodoben postajaš. Pa tudi zredil si se kakor pujs. Kar sedi in miruj. Malo bom počakal. Gledati ga moram v oči. Mogoče pa mi bo vrgel še en košček polente. Včasih se to zgodi. Včasih. Runo moj. Dolgočasno in pusto bi bilo življenje brez tebe. Vesel sem, da sem ti pred 2 letoma rešil življenje. Ko te je tvoja mati skotila, so te hoteli vreči v vodo, pa sem jih preprosil, da so te rajši dali meni. Vidiš, zdaj si pa živ, zdrav in vesel tu zgoraj pri meni in pri ovcah. Res nam je kar lepo. Res nam je lepo. Runo, ne grizljaj me tako močno. Prehudo me stiskaš. No, kar k meni se stisni.
Stari Miško me je res imel rad. Nikoli me ni tepel. Ta zverina, ki mi je nataknil zanko, pa me je tako surovo namlatil z gorjačo. Kar me ne glej tako divje, ne boš me več presenetil. Zadrgnil te bom še bolj, da si mi ne bi zakadil pod noge. Tako. Zverina, potuhnjen volk, se bi te pobil, če mi ne bi bilo žal tistih denarcev. Kako me boli noga, ti zlomek ti. Oho! Ali ste že tukaj? O, kakšna žival. Kakšna prelepa žival. To bo senzacija. Pa naš domači pes. Kdo bi mogel verjeti? Saj je res pravi čudež. Kar neverjetno. Proč! Ne mislite, da imate opraviti s kakšnim mestnim promenadnim parketnim ščenetom? To je zverina, volčji sin. Moja bedro je že izvolil korenito počastiti s svojimi volčjimi čekani. Komaj še hodim. Lep pa je, lep. Peklensko lep. In kdaj mislite odpotovati? Že jutri zjutraj. Imate kakšen nagobčnik? Kar 3 sem prinesel. Različnih velikosti. Pokažite, da mu takoj izberem najprimernejšega. Mu ga bom jaz nataknil. Le tako bomo varni pred njim. Tule so. Tale največji bo pravi. Gospod Grubiša, držite prosim krepko za vrv. Še močneje, Grubiša, da me še enkrat ne popade. Poizkušaj, ampak nagobčnika ne boš odstranil. Dobro sem ga zapel. Kako pameten pes. Le poglejte ga, kako pametno si skuša pomagati. Kdo bi si mogel misliti, da imamo doma tako bistre pse? To me bodo zijali prijatelji. Še jekleno verižico mi dajte, da mu jo dam za vrat. Te se pa ne boš rešil. Čim bolj boš vlekel, bolj te bo stiskala za vrat, mrcina pasja. In kam ga bomo dali? Najpametneje bi bilo, da ga damo v pisarno in jo zaklenemo. Vidi, mrcina. Nikar se ne otepaj. Salubir je storil peklensko grdobijo. Pravo hudobijo je storil. Pa ne le Runu, ampak tudi staremu Mišku. Ugrabil mu je najboljšega tovariša, najzvestejšega prijatelja. Prav meka me, da bi udaril pisarno in osvobodil psa. Ampak kaj bi rekel vodja Grubiša, pa doktor Matanič, ki je eden najvplivnejših članov upravnega odbora podjetja? Gotovo bi me pognali na cesto. Kje bi danes našel drugo podobno delo? Se bi najprej osumili mene, jasno. Bil sem proti, da bi psa ugrabili, ukradli. Pes? Runo ni navaden pes. Runo ne bo svojega prijatelja, svojih ovac, svoje plenine in svobode nikdar pozabil. Runo je poosebljena ljubezen do svobode. Saj bolj ljubi svobodne planine, kakor pa gosposko potico in tolsto kračo. In vendar bi ga moral osvoboditi. Kaj pa žena? Zaradi psa si brez službe? Zaradi psa je družina brez kruha? Si pa res lahko mislen? A nekaj, zjutraj ga bom odpel, pa naj bo, kar hoče. Greva, Runo. Nikogar več ne bom čakal. Kar na postajo greva in na pot. Kakšne tace imaš, bele kakor sneg, kosmate kakor medvedje. Ne, niti medved ni lepši in prikupnejši. Nikar, Runo. Vse to se boš moral navaditi. To ni še nič. V mestu boš videl na tisoče avtomobilov, pa motorjev, pa še vse kaj drugega. Kar pridno lezi in počakaj, da pride vlak.
Vidiš, pa sva doma. Kako grozno smrdi. Kje so moje planine, kje je moj pastir Miško? Kar pridem, bodi, Runo. Vidiš, koliko psov je tu? Da niso čedni. Čedni, ja. Čudna grda pritlikava ščeneta. Le tisto drobno črno mačje, mehno ščene ima celo rdeč trak v polivratu. Vse je bolj podobno mački kot psu. In povuhati me poskuša. Takšen neotesan in nevzgojen divjak. A ne, Runo, kaj plenta se ta pokvarjeni maček približuje zaresnemu psu? Teslo zarobljeno. Le pridi se, Maja, moja zlata mala sifica, pridi. Ojoj! Zdaj pa imate, Zdaj imate zaresnega psa. Prevrnil vas je, kot ste dolgi in široki. Rad verjamem, gospa. Vaš me ne bi podaril. Vaš ne bi mogel podreti niti vrabca. Najbolje bo, da jo čim prej odkurim, da ne bo še kaj narobe. Fifica, pridi. Ne, tja k meni, pridi, ljubča moja. Uničil dragocenega psa z rodovnikom. Kako je stati? Pokončal mi jo bo. Ljudje božji, pomagajte! Vidi, Runo, tu ni prostora za naju. Pazi, Živa, fut je. Daj no, oči, glej, kako lepo in prijazno me gleda. Kuži. Neverjetno, pa je res pohleven, kot ovčka. Kako lepe tace ima, pa močne in lepe oči, obrobljene snežno-belimi kolobarčki, pa smešne brke ima, saj je kakor medvedek v živalskem vrtu. Oči, kako mu je ime? Runo. Ne greš naprej? Dobrodošel, opa, psa si pripeljal. Psa, ja. Runo je. Kaj pa pomeni runo? Runo pomeni krzno, kožuh, pa volno. Saj vidiš, kako je kosmat. Lepo ime. Če ti je všeč, naj mu bo res tako ime. Ja, Runo, moj Runo. Oči, a je danes že kaj jedel? Lepo, Živa. Ali je kaj jedel tvoj oče, ne vprašaš? Ne, danes pa res še ni jedel. Dajte mu mleka. Tam je bil navajen na mleko in polento. Polento in mleko je jedel? Seveda, ko pa je pastiroval in pasel ovce. Tudi pri nas bi lahko pasel ovce, kaj ne, oči? Saj mu jih boš kupil, ne? Tako rada bi videla, kako pase ovčke. Seveda, Živa. A kupiti bi mu moral tudi planino. Mami, a ga lahko peljem v dnevno sobo? V dnevno sobo? Mami, samo danes. Ja, takšnega imenitnega gosta moramo zares pozdraviti v dnevni sobi. Še prej pa mu dajmo malo mleka. Gotovo je žejen. Mu bom jaz dala. Na, Runo? Živa, tega še ne smeš. Pes nas še ne pozna. Ko se bo navadil nate, ti ne bo storil nič žalega. No, ponudi mu košček kruha, da se te počasi navadi. Runo, na. Glej, kako ga je zgrabil. Kar stacama ga drži. In vse drobtinice bo polizal. Ja, tako je prav. Mu lahko dam še malo čokolade? Poskusi. Runo, zakaj pa ne mara čokolade? Kaj misliš, da je Runo kakšno razvajeno osobnost, če ne, ki žre otroške piškote in spi v sobi na blazinici? Kar na vrtu za hišo bo. Čas je, da se seznani z Doranom in Žinom. Očka, pa mu ja ne boš dal na gobčnik. Lahko bi se stepal z Doranom ali pa Žinom. Doran je dolga in ga bo lahko napadel. Runo se z nagobčnikom ne bo mogel braniti. Ne, Doran ga že ne bo.
Bojim se le, da ne bi Runo napadel Žina. Saj vidiš, da je Žin mali ptičar. Kar naj ima nekaj časa na gobčnik. Počasi se bo na njo navadil, potem pa ga bom rešil te nadloge. No, ste se le vrnili. Pa psa ste pripeljali. Tako je, mate. Pripeljal sem vam psa, kakršnega ste si želeli, da bi nam čuval hišo. No, povejte, ali je podoben psu, kakršnega ste imeli v hribih, ko ste bili še pastirček? Ja, naj si ga ogledam. Ja, prav močno je podoben tistemu našemu psu. Je popolnoma takšen pa ni. Kaj hočete reči? Da tako lepega ovčarskega psa sploh še niste videli? Ja, uganili ste, gospod doktor. Pazite, mate, Runo vas bo. Nič hudega ne bo, Živa. Runo ga je samo ovohal po hlačah, pa po jopiču. Zdaj se je pa dvignil na zadnje tace in ga voha pod brado. Svojo domovino vohaš, gaj ne, ovčarček moj. No, na gobčnik te moti, a ne? No, kar snel ga bom. Kaj pravite, gospod Matanič? Bojim se, da bo napadel Dorana in Žina. Ne verjamem. No, saj je tudi tujec. Na cesti ali na planini bi jo napadel, ko bi prišla tja. Poznam te pse, no so pretepači. Ni jih na svetu, ki bi se lahko kosali z njimi. Sicer pa pes, ki se ne pretepa, ni vreden piškavega oreha. No, tu v tuji hiši ju ne bo napadel. Ne smeš, Runo, to sta tvoja prijatelja. Samo povohala bi te rada. Tako je prav, ja. Sedi. No, neroda Doran in veseljak Žin, zdaj pa lepo z menoj k Runu. Dobro si ga oglejta. Vajn tovariš in zvest prijatelj bo. No, vidite, ne bodo se stebli, zdaj jih lahko pustimo same. Prav ste imeli, mate. Runa boste šolali. Pes je pameten. Mislim, da mu učenje ne bo delalo preglavic, čeprav je že nekoliko prestar. Glavno je, da ga naučite čakati, skakati čez ovire, naskakovati sovražnika, na povelje teči in se na povelje ustaviti. Nič ne skrbite, gospod doktor. Vse to in upam še kaj več ga bom prav rad naučil. Končno so me osvobodili neumnega nagobčnika in zoprne verige. Zdaj si lahko v miru ogledam sleherni kotiček novega doma. Je to sploh dom? Ne, to je ječa, čeprav je vrt poraščen s pravim gozdom. Okrog vrta je visok zid, nad njim pa je razpeta še mreža iz bodeče žice. Če se uspnem na zadnje tace... Sem še vedno premajhen. Mogoče pa imajo kaki shod. Za mamiščem. Nikjer ni luknje, zid pa je previsok. Kaj je bilo to? Me je poklical moj Miško. Tukaj sem. Runo, pridrvel si pa kot z oljem namazan blesk. Na, kar jej, za vse je dovolj. No, priden. Lepo si prosil, zato dobiš še malo, na. Glej, tudi Runo zna prositi za hrano. Lepo, Runo, tako je prav. Izvoli, še malo dobiš. Kaj pa ti, Doran? Pa tak angleški lord. Ničesar se ne naučiš. No, vidiš, Runo je komaj prišel, pa že zna. Kaj pa je zdaj to? Runo, saj ni treba pomiti vse 3 posode. No ja, ti pač nisi mestni pes, ampak zdrav hribovski junak. No, kar jej, Runo, kar jej. Mate, kosti sem prinesla, jih lahko dam? Ja, seveda. No, veš, so se že najedli. Runo, na,
Boš kost? Kako veliko kost je pregriznil. Očka, očka! Ajaj. No, Doran, verjemi mi, da bi niti tebi ne šlo kdo ve kako dobro, če bi se spoprijel s temi čekani. Za malico bi te pohrustal. No, saj to je zverina, ne pes. Runo, res si junak. Hej, gospod odvetnik, Doran in Žin se morata s svojima rodovnikoma in svojo angleško in nemško krvjo vred skriti pred tem našim medvedkom Runo. Kaj mislite resno, Marte? Resno, gospod odvetnik. Šele nekaj dni učim tega našega Runa, pa že toliko zna, da bi ne bi verjeli. No, bomo videli. No, povedal sem vam, da naš domači ovčarski pes ne preganja domačih živali, niti mačke ne. Če ga ne hujskaš nanjo ali če ona ne piha nanj. No, celo varuje jih. Saj. Nič saj, gospod doktor. Jaz sem vam že dolgo dopovedoval, da ga ni boljšega psa od našega domačega. Ej, Mate, kaj niste preveč zaljubljeni v ovčarja in pretiravate? No, tako, boste videli, kako bo Runo skočil. Ha? Ja. Pa pokažite, Mate, kaj posebnega to gotovo ne bo. Runo! Sedi, Runo. Tako, ja. Runo, teci. Neverjetno! Odličen skok. Ja, tudi jaz tako pravim. No, saj je prekosil celo moje pričakovanje, veste? Vse je zaman. 100-krat sem že hotel preskočiti visoki zid in 100-krat sem se zvrnil na hrbet. Previsoko je, da bi pobegnil. Glej no, polna luna se je prikazala iz oblaka. Kje je moj pastir? Moj stari Miško, ki me je ljubil, kakor ljubi dober ovčarski pes svoje ovčice, svoje planine in planinsko svobodo. Runo, kuža moj, nikar ne joči. Se boš počasi pozabil na svoje ovčice in na planine. Tukaj ti bo lepo in dobro, s časoma se boš privadil. No, boš videl, še ribe so se v davnini privadile kopnemu, pa se ne bi še ti. No, potolaži se, no. Takšen junak, kakor še si ti, se ne sme tako smeriti, to se ne spodobi. Glej, saj imaš zares solze v očeh. Ja, vem, ovčke in planine. Kaj? No, Runo, se me boš prevrnil. Nisem ovčka, samo ponašal sem jo norček. Tudi meni je bilo hudo, ko sem moral z doma. Po očetovi smrti sem bil hlapček pri malopridnem gospodarju, ki me je vsak dan pretepal. No, to so bili bridki časi. No, sedi, Runo, tako ja. Ko sem se zaposlil pri trgovcu, so me vsi lasali. Starejši vajenec, pomočniki, hlapci in dekle. Ko je nekdo v trgovini ukradel denar, so osumili mene, zato sem moral zbežati, potikal sem se po svetu in delal v tovarnah, pa na polju, dokler nisem šel kot korjač čez veliko lužo v Ameriko. No, prihranil sem denar in se vrnil. Mogoče se bom nekega dne lahko vrnil domov, mogoče bom takrat vzel tudi tebe s seboj. Ja, mogoče.
Mogoče Runo. Runo mojej, ko bi se mogla vrniti kaj? Na planine, ti in jaz. Ja, neumnosti čenčam. Star sem in nespameten. No, priden bodi, Runo, mi ne tuli več, ker sicer tudi jaz ne bom mogel spati. Ja, priden. No, spat pojdi. Matejev glas je tako prijeten, tako znan, kot moj Miško. Zato moram odtot, moram. Glej ga, no, zajčka. Padel je z vrhnjega zajčnika, zdaj pa ne more nazaj. Tudi jaz ti ne morem pomagati, malček. Do jutra boš moral počakati, potem te bo mate vrnil k tvoji mami. Ker k meni se stisni, da te ne bo zeblo, pa pridno zaspi. Glej, gospod Matanič, ste že videli kaj takega? No, pridite sem. Priden, Ziruno, priden. Lepo trpi še malo, da pride doktor. Kaj bo dobrega, mate? Vem, da sem vas prezgodaj spravil na vrt, ampak to si morate ogledati. Lepo, kaj? 300 rogatih. Kdo bi si bil kaj takšnega mislil? Prav zares, niti koklja ne zna tako imenitno greti svojih piščančkov. Priden, Runo, priden. No, zdaj pa le spusti zajčka, da ga vrnem njegovi mami. Spoštovani obiskovalci, to je naš Runo. To je pravi domači pes. Samorastnik je, še neokužen od tako imenovane kulture evropskega psa. Ja, ne pokvarjen, ne razvajen in zdrav pes je, kakršnih je malo. Oglejte si me, ker me kmalu ne boste več videli. Ušel vam bom. Vrnil se bom k pastirju Mišku in k svojim ovčkam na planini. To je edino, kar si še želim. Preizkusiti moram srečo. Čez vrtno ograjo ne morem skočiti, ker je previsoka. Mogoče pa bi lahko skočil na dvorišče in se potem z dvorišča rešil svobodo. Skoči, Runo! Uspelo mi je. Zdaj se skrijem v grmovje in počakam, da pride kdo z ceste. Zdaj ali nikdar. Gospodar prihaja. Oha, pasja mrcina. Potepal bi se rad, kaj? Iz te moke ne bo kruha. Glejte ga, hinavca in nehvaležneža. Prišel je s hribov v mesto, zberačije gospodi pa ni zadovoljen. Poberi se, mrha pasja. Mate, priklenite ga, ker je hotel pobegniti. Prikleniti? Gospod doktor, Runo vendar... Priklenite ga pa takoj. Kazen mora biti, da ne bo še kdaj pomislil na beg. Kako dokazujete, gospod doktor? Ubogi pes. In jutri zjutraj dvignite ograjo med vrtom in dvoriščem vsaj za pol metra. Upam, da mu bo splavalo po vodi zadnje upanje na beg in da se bo končno vdal v sodo.
Kaj sem rekel, gospod doktor? Da ga ni lepšega psa od Runa. Veliko lepih živali je danes prišlo na pregled ovčarskih psov, domače pasme in tujih. Ampak na vsem dirkališču ni psa, ki bi se mogel kosati z Runom. Kaj hočeš, Mate? Res je lep. Čeprav je te zadnje dni shujšal. Ja, mogoče pa je prav zato postal prvak vseh ovčarjev. Vsi, ki ste prijavili pse za tekmo v teku, pripeljite svoje varovance na start. Kdor še ni dvignil startne številke, naj jo dvigne pri pregledni komisiji. Ej, doktor, najprej ti čestitam za takega prvaka. Res je lep, ni kaj. Kar namučil sem se, da sem ga dobil. Pa ga ja ne boš zdaj skrival. Zakaj ga nisi prijavil za tek? Saj zna teči, ne? Kolikor vem, ga je Mate dobro učil. Učil ga je že, bojim pa se, da bi mi ušel. Že nekaj dni ga tišči, nič mu ne zaupam. Daj, kam pa naj uide? Ves prostor je ograjen. Prav imaš, kaj bi skrival takega junaka? Runo, k nogi. Na startu so zadnji 3 nožni junaki. Med njimi je tudi letošnji prvak ovčarskih psov, imenovan Bruno. Voditelji psov, pozor! Držite pse, da bodo startali vsi skupaj. Pozor! Dej! Runo, bojim se zate. To se ne bo dobro končalo. Je v teku izredno zanesljiv in vodi. Vodi premočno! Zdaj je že v cilju! Zdaj! Bruno se ni ustavil na cilju! Bruno drvi proti visoki ograji! In v prelepem drsnem poletu je splaval čez ograjo na travnik in... In tako dolgo pričakovano, tako hrepeneče željeno svobodo. Bruno! Bruno! Takoj nazaj! Bruno! Vrni se! Nič ne bo, gospod doktor. Runo premočno ljubi planinsko svobodo. Premočno ljubi svoje ovčice. Preveč je zvest svojemu pastirju Mišku, ki brez njega gotovo hira in umira od žalosti. Runo! Na! Runo! Runo ne bo nikdar prodal svoje ljubezni in svoje zvestobe za skledo vabljivih zabeljenih žgancev, za skledo prijetno dišečega mesa. Runo se bo vrnil na svoje planine. Mate, poslušajte. Poslal vas bom domov. Pripeljali mi boste kakšnega Runu podobnega, tudi mlajšega psa. Za zdaj bomo počakali. Mogoče se bo Runo še vrnil. Runo vrnil? Nikdar. Runo je pes, gospod doktor, pes, ki dobro ve, kaj je njegova dolžnost. Vrnil se bo že, pa ne sem. Domov se bo vrnil, na planine, kjer ga čakajo ovce. Kaj pravite? Da se bo vrnil domov na planine? Ja. Smešno bi bilo na kaj takega sploh pomisliti. Verjemite mi, vrnil se bo, ker ima neki čut, ki ga nezmotljivo pripelje domov. Mislite na von, Mate? Ne von, ampak tisti posebni čut, ki ga človek nima, pa ga je morebiti kdaj imel. Zdaj ga je že izgubil. Iz mladosti se spomnim, da pes najde povratno pot, čeprav gre za še tako veliko razdaljo. Mogoče imate prav. Mate, vendar ne verjamem. Če mislite resno, gospod doktor, da bi šel domov po novega psa, ja, rad bi šel. Počakajmo še malo. Mate, premislil sem se. Če se bo Runo res vrnil k svojemu staremu gospodarju, boste šli k njemu. Moral mi ga povrniti, saj sem ga kupil. Utegne pa se tudi zgoditi, da se bo Runo vrnil k nam. Počakajmo torej še kak dan. Kje je zdaj že Runo?
Zdaj si pa slabo zakupčijo. Nobenega kupca pa tako lepo meso imam. Tudi brati se mi ne ljubi več. Glej, no, glej. Šment ti šmentani, saj to je gotovo tisti pes. Ušel je pes, domači ovčar, Runo imenovan. Točno tak je opis. Kdor psa ujame in mi sporoči, kje ga lahko dobim, prejme lepo nagrado. 300 peklenškov, vse se natančno ujema. Runo? Niti trzne ne. Potem to ni Runo. Vendar je natančno takšen, kakršen je opisal v oglasu. Dobro pa bi ga bilo vseeno ujeti. Če ni Mataničev, ga bom obdržal jaz. Lep je in pameten. Zvabim ga na dvorišče in ga ujamem. S tem le lepim kosom mesa ga bom, gotovo mi bo sledil. Potem ga priklenem, pa se bo počasi privadil novemu domu. Pridem, kuža. Poglej, kako lep kos stegna. No, pridi. Lepo za menoj pojdi, pa ga boš dobil. Na, kuža, pridi. No, le naprej. Tako pameten pes pa se bojiš. Le zakaj? Lep sočen kos mesa. Bliže pridi, no, vzemi, no. Le kaj premišljuje, da ne zagrabi mesa. Na, vzemi, kuža. Se že bliža, že gre. To je gotovo Mataničev pes. Še nikdar nisem kosa stegna prodal tako drago, kot bom tega. Kata, pridi bliže, hitro. Kaj se dogaja? Nečenčaj, žena, kakor hitro bom mrcino pasjo zvabil na dvorišče, takoj zapri vrata. Postavi se tukaj za vrata, da te pes ne bo videl. Nujno ga moramo ujeti. Le kakšno korist boš imel od tega kosmatega ščeneta? Ne jezikaj, žena, ampak me ubogaj, hitro. Že prav. No, kuža, no, le nič se ne boj, vzemi mesek. Pride, kuža. Primi ga, Kata, na pomoč! Ukradel mi je kos mesa, mrcina pasja, če te dobim v roke. Tega psa pa ne boš dobil. Glej, kako jo maha proti gozdu. In kako zadovoljno maha z repom. Saj je lahko vesel, ko sem mu pa dal tako lep kos mesa. Glej ga, no, Jože. Ovčar se nama je pridružil, pa še kakšen 300 kosmati. Lep je res. Marko je pa sestradan. Verjetno že dolgo ni dobil nič za podzob. Kako pametno se je lotil ovac. Se ti ne zdi, Marko, da naj jo prosi, naj ga sprejmeva v službo? Mogoče pa res. Kaj misliš, bi ga vzela? Kaj pa bova naredila z njim, ko bova ovce oddala? Naj te ne skrbi, nič lažjega. Če bo pes dober ovčar, ga bova vzela s seboj v planine. Če ne bo, kdo ve kaj prida, ga bova pa prodala. Res je lep, marsikdo bi ga rad kupil. Na, kuža, kruh in sol imava, vzemi, odslej si v najini družbi. Ne, Jože, tega psa že ne bova prodala. Zares imeniten ovčar je. Takšne živali ne dobiš vsak dan. Vsak dan? Mogoče je dobiš enkrat v 10 letih? Neodpustljivo napako bi naredila, če bi ga prodala. Jutri vkrcava ovce na ladjo in vzameva psa s seboj. Če bo hotel, seveda. Ga bova že ukrotila. Kar verigo mu bom dal okoli vratu. Na, pridi, kuža. Kaj sem ti rekel? Pridi sem takoj. Hej,
Glej ga, ušel nama bo. Drži ga, Marko. Drži ga ti, jaz ga ne morem. Kaj takega? Lepo naju je v 15. Pa tako blizu sva ga že imela. Pač tako. Kakor je prišel nepričakovano, tako je tudi odšel. Revček moj, nič posebnega nimam. Če bi imela košček kruha, bi ti ga prav rada dala. Vidiš, samo kos kruha in slanika imam, ki mi ga je dala mama za malico. Kako lepo prosiš. Vidim, da si res lačen. No pa poglejva, kaj imam v torbici. Samo skromna malica. Opoldne bom ostala v mestu, ker imam tudi popoldne pouk, zato mi je mama zavila kruh in slanik. Ubogi moj kužek. Če bi bila bogata, bi ti kupila mesa, pravega govejega mesa. To bi bilo lepo, kaj? Oba bi jedla, do sitega bi se najedla. In tudi moji mami bi dala, a ne? No, kar pojej v miru mojo malico. Moj lepi kužek. Nikamor več ne boš šel kladiti po tepuh po tepinski. Takole, žico okoli vratu. Mi ne boš ušel. Lep plen. To bo imeniten kožuh. Verjemi, jaz sem dober konjederec in se spoznam na te reči. Kar precej bom iztržil za tvoj kožuh. No, greva! Lepega domačega ovčarskega psa že dolgo nisem videl. Malo se bo moral zrediti, da se mu bo začela bleščati dlaka, pa bo. Gremo! Odprem zanko. Ti si pa gospodski pes, pasja znamkica. Le kako si pa zašel naš konec, je to mestna oznaka. Najbolje bi bilo, da bi jim pisal. Mogoče pa je za psa razpisana nagrada, pa bi se mi to bolj splačalo kot pa krzno. Marš, ostalim! Ujel sem domačega ovčarskega psa, ki ima prelep košat, rep in dva dolga uhlja. Ima tudi pasjo znamkico vašega spoštovanega okrožja številka 1031. Pes je videti zelo bister, je nekoliko mršav, otožen, drugače pa je videti zdrav od peta do glave. Lastnik lahko dobi psa pri konjaču, žvanetu, ranerju, seveda za primerno odškodnino. Vas pozdravlja. Ne bom ostal tu. Ven moram. Samo kako? Že teden dni čakam, da bo konjač pozabil zapreti vrata, pa se mi nikoli ne bo sreči. Tudi za vrati se ne morem skriti, da bi planil na prostost. Kako sem moral biti tako nepreviden, da sem se pustil v drugo ujeti. Ne smem se sprijasniti z usodo, ne smem čepeti kot ostali psi na miru in čakati, kdaj mi bo konjač vzel življenje in prodal moj kožuh. Luknja. Ja, luknjo bom izkopal in se rešil v svobodo.
Svoboda, svoboda. Bežimo, bežimo! Vrhe, peklenske, ob vas zaslužek ste me spravile, najrajši bi vas vse postrelil, šmentala živavle, kam se je skril ovčar, ali sem za manj pisal mesto, vse njega moram najti, da dobim nagrado, mrcine po te puške, kam ste skrile ovčarja, kako bi je mogel uiti, pa ne da je skočil čez zid. Nemogoče, zid je visok skoraj 2 metra, tako visoko ne skoči noben pes, pa naj še tako imenitno skače. Mahara spajnička, prepajsarec peklenski, nihče drug mi ni skuhal te papricirane čorbe kot prav on, moj ovčarček. No, naj bomo sreča mila, srečno pot, čeprav me je olajšal za lepo nagrado. Halo, Mrke, zdaj pa vsi ostali marš v kolimo, da bo mir. Kaj bo dobrega? Prišel sem zaradi tistega psa. Runo mu je ime. Številko ste sporočili občinski veterini. Tu imam potrdilo, da je Runo moj. Doktor Matanič. No, Saj ste vi gospod Raner, ne? Saj ste sporočili, da ste ujeli psa. ja, jaz sem tisti nesrečnež. Pa? Psa ni, gospod doktor. Kako? Ni ga. Ste ga že prodali? Jo, presneto, ko bi ga le bil prodal. Peklenska žival je skopala luknjo pod lopo. Pes je vreden celo premoženje. Na razstavi je dobil prvo nagrado in je bil proglašen za prvaka ovčarjev. Da bi jo pes razstavo in tekmovanje vtekel. No? In? Ušel mi je. Pošast Ušel? preklicana. Kako le? Vse sem rekel. Skopal je luknjo in jo pobrisal. Pa ne le on. Še nekaj najlepših primerkov je šlo z njim. Škoda, velika škoda. Nagrado vam dam, če opozorite vse konjače na Runa. Tukaj. Vzemite. Rad bi vam ustregel, gospod doktor, ampak po pravici povedano ne verjamem, da bi ga kdo lahko ujel. Runa bo odslej zelo, zelo previden. Velik prekanjenec je. Niti lisica mu ne bi bila kos, samo lakota ga je ujela, ne jaz. Bil je izstradan in precej izkušen, da je skoraj utopil in ga ni zanimalo, kaj se dogaja okrog njega. Tako sem mislil, jasno, zdaj pa imam. Runo je naredil načrt in ga dobro izpeljal. Vse nas je potegnil za nos. Nate, vzemite še tisočaka in mi pomagajte. Pa srečno. Moram pozaliti, kje je steklenica? Nisi mi ušla, vsaj ti si mi ostala zvesta. Lepo nagrado bi bil dobil, če mi ne bi ušel. Strela gromska, koliko bi mi dal za hčeneta ta gospodek doktor. Jaz, Boga raja, sem poslačen in žejen. Žejen, ja. Za psa pa bi ljudje dali tak denar. Sam peklenščik je tako grdo zmešal ta grbasti svet. Vse se je zarotilo proti meni. Je pa bil ta Runo res prisrčen in prikupen razbojnik, pa pameten. Lahko bi ostala prava prijatelja in bi ga peljal na sprehod. Vsem prijateljem bi ga pokazal prvaka med prvaki. Tako pa mi ostaneš samo še ti, lepotica moja steklena. Kaj pa je to? Proti planini gre pes, ki je podoben tistemu Runo? Runo! Runo! Postavil se je. On je. Gotovo je on. Se prihaja bliže. Ja, Runo! Kakšen pa si? Revež, skušani. Se te komaj spoznam.
Si ušel, kaj? Na, kuža, vzemi kos kruha, drugega nimam. Res si lačen nekaj. Na, še en kos. Uboga žival. No, zdaj pa lepo idi. Miško je bolan, lepo hiti. Veselje, ko te bo zagledal, ga bo vzdravilo. Pojdi že. Kaj je zdaj takšnega? Čigav pes dirja kot vihar proti koči? Napadalec bo ugrizel moje pse in ovce. Ne bo, ker mu vsi mahajo z repi v pozdrav. Čudno. Kaj bo čudno, saj to je... To je Runo! Ja, moj Runo se je vrnil! Runo, Runo! Ja, kuža moj, ja, moj dragi kuža, kakšen pa si, revež, se stradan, obnemogel, skuštran, je sirota v Boga. Na, mleko imam zate. Sej boš, ne? Sama kost in koža te je, boš videl, kmalu bo vse pozabljeno. Opomogel si boš in spet boš moj dobri, stari, lepi Runo. Pa očka boš videl, lepo samičko sivo imam in dobila boš tam mladičke, tako lepe mladičke, da nama bodo vsi zavideli. Zdaj pa pi in jej in si odpoči, moj revež. Kaj pa ti je, Runo? Saj zdaj si se že dobro udomačil. Kaj ti je šinilo v glavo? Veselo lajaš? To pomeni, da poznaš tujca, ki leze proti naši koči. Kdo bi to bil? Čudno, res čudno, skoraj neumno. Ja, tega ne razumem. Kakor da gledam svojega dvojčka. Dvojčka že ne. Lahko pa bi bila brata, a? 300 medvedov, pa menda nisi mate. Ja, mate. Že kakšnih 65 let sem mate. In ti si moj Miha, a? Naš Miško. Ja, mate, daj da te objamem, mate. Miško. Pridi, mate, stopiva v kočo, da se pogovoriva. Več kot 55 let je minilo od tistega dni, ko sva si zadnjič segla v roke. Takrat sem bila še drobna, za šolo godna šolarčka. Potem pa naj je življenje razteplo po svetu. S trebuhom za kruhom. Ja, grenko je to bilo res. Pridi, vendar, moj mate. Dovolj časa imava za obujanje spominov. Mate, vidiš, kje si me našel, daleč od najne rojstne vasi. Tudi meni je bilo vse prej kot z rožicami poslano. Najmanj 20 gospodarjev sem menjal in najmanj 100 čred drobnice. Vseh mogočih stvari sva se menila. Popolnoma pa sem ti pozabil povedati, zakaj sem sploh prišel. Ja, se res. Ja, zakaj? Čudna so ta življenjska pota prav zares. Srečala sva se in se našla, čeprav se nisva iskala. Le čudnemu naključju, da je Runo pobegnil
in se vrnil k tebi na planino, se morava zahvaliti, da smo si po tako dolgem času lahko spet segla v roke. Moj gospodar odvetnik Matanič me je poslal, naj te pregovorim, da mu vrneš Runa. Vrnem? Kaj to pomeni? Da mu ga vrnem? Saj so mi ga vendar ugrabili? Nasilno so ga odpeljali z planine. Vem, Miško. Delovodja Žagar mi je povedal vso zgodbo. Ne boj se. Ne tebi, ne Runu se ni treba bati. Ja, Runo, tukaj boš lahko ostal. Pri Mišku na planini, pa pri tvojih ovčkah in pri psički Sivi. Res, nisem te hotel odpeljati nazaj v mesto, Runo moj. Prišel sem, ker sem te hotel še enkrat videti. Prišel sem, ker sem želel, preden umrem, še enkrat videti domače planine in gozdove in gore, ker sem se hotel vrniti domov, kakor si se vrnil ti, Runo, moj dragi. Zdaj se mi, da ne boš več vračal nazaj v mesto. Zdaj, ko si našel svoje planine, svoj dom, če ga hočeš deliti z menoj. No, pač. Po slovo pojdem k odvetniku, ki je bil vedno dober z menoj. In po denar moram. Po denar? Ja, prihranil sem nekaj denarja, vsaj toliko, da si bova kupila svojo novo čredo, svojo lesenjačo in mogoče tudi majhno hišico v dolini, da bova tam dočakala svoje zadnje dni. No, potem pa počakaj še malo, da bo Siva dobila mladičke in boš najlepšega Runovega malega junaka odnesel doktorju Mataniču za darilo. Ja, to bo najlepše darilo, ki ga je kdaj dobil. Je tako prav, Runo?